Jaz sem Urban Primožič iz Metronika, iz Ljubljane. Mi se ukvarjamo, se pravi, z avtomatizacijo, s centralnimi nadzornimi sistemi, pa sistemi za energetski management, se pravi, za spremljanje rabo energije v zgradbah. In danes bom predstavil, se pravi, eno predavanje kratko na temo malo upravljanja z energijo, bolj v splošnem nekak pregled, kako se nekak lotiti mogoče procesa, da vzpostavimo nek sistem za energetski management v zgradbah. Sprav, če v splošnem neko osnovo pogledamo v podatkih Evropske komisije, so zgradbe eni največjih porabnikov energije v Evropi, se pravi nekje 40%. Vse celotne energije strani zgradb, posledično tudi emisije CO2 so ustrezno visoke. Zanimiv podatek je, da več kot 35% vseh stavb je starih več kot 50 let in da 75% vseh stavb je energetsko neučinkovitih. Se pravi, z tega lahko vidimo, da imamo še velik potencial, da lahko naredimo veliko na samem zmanjšanju energije v zgradbah. Zdaj, če pogledamo nek običajni, nesistematični pristop k upravljanju z energijo, je, ko se nam poraba energije poveča, se običajno neki lastniki stav odločijo, zdaj pa treba nekaj narediti, zdaj pa treba nekaj spremeniti, se določijo neki ukrepi, se zmanjša poraba energije, vidijo, da so neki rezultati, rečejo super, zdaj smo pa dosegali, zdaj smo pa naredili, in za nekaj časa pustijo, da sistem teče tako kot pač teče in po določenem času seveda vsak sistem spet pride na tisto svojo, ne se mu poveča energija, spet pride na neko svojo točko neizkoriščenja. Se pravi, pomembno je, da se mi celotnega procesa lotimo sistematično, da sproti spremljamo, kaj se dogaja s porabo energije in konstantno gledamo in nekako upravljamo, imamo energijo pod nadzorom. Se pravi, kako lahko zdaj mi spremenimo oziroma zmanjšamo porabo energije v zgradbah, lahko posodobimo obstoječe, na primer, inštalacije. Se pravi, lahko zamenjamo neko toplotno črpalko z bolj učinkovito, zamenjamo prezračevalni sistem. Lahko spremenimo način delovanja zgradbe, se pravi, da mogoče stavba deluje samo v dopoldanskem času, se nekako optimira urnik, pa v popoldanskem miruje. Lahko se optimira že obstoječe, se pravi, veliko je sistemov, ki niso optimirani v zgradbah, kar se tiče regulacije, pa se lahko tam nekaj naredi. Lahko se gre v obnovo zgradbe, konstrukcije, to je zelo, v Sloveniji lahko rečemo, da je to zelo popularno, predvsem fasade so tiste, ki se jih običajno na zgradbah vedno zamenja. In pa lahko ozaveščamo uporabnike, da so nekako bolj ozaveščeni, stremijo k temu, da nekako tudi sami manj uporabljajo energije v zgradbah. Se pravi, energetski management je torej en krožni proces, kjer je cilj, da mi zmanjšamo energijo v zgradbi in to delamo konstantno. Se pravi, začnemo s tem, da mi merimo porabo energije, v objektu določimo neke porabnike in vse te meritve nekam shranjujemo, te podatke, da jih potem lahko mi v nadaljevanju analiziramo in na podlagi teh podatkov, ki jih imamo, določimo neke ukrepe, kako bomo mi zdaj izboljšali pa zmanjšali rabo energije v zgradbi. Zdaj, da ta sistem, ta proces deluje, lahko delamo mi to ročno, pohodimo od števca do števca, pa na roke vpisujemo, ampak to verjamem, da celoten proces je zamuden, lahko pa upeljamo sistem, energetski informacijski sistem, se pravi sistem za energetski management, ki samodejno se pravi zajema neke podatke v bazo, se pravi, to so lahko neki merilniki, lahko so že neki krmilniki, ki imajo neko, na primer, kakšne toplotne črpalke, ki same merijo porabo energije, lahko so uvažamo, na primer, račun energentov, da spremljamo stroške in pa različne podatke, na primer, vremenske podatke od zunanji temperaturi podobno. Te podatke arhiviramo, lahko izvajamo različne matematične operacije nad njimi, zato da so nam podatki bolj priročni za analizo in pol prek različnih zunanjih medijev nekako lahko vidimo, lahko so to neka poročila, lahko so to neki grafi, lahko si zadamo neke cilje in pol spremljamo, smo dosegali te cilje ali ne. Mi v Metroniku imamo svoj sistem, se pravi MEPIS Energy, zato, ki dejansko pokriva celoten ta spekter od zajema podatkov do obdelave, vizualizacije naprej za uporabnika. Zdaj, kdaj spet energetski management oziroma upeljati nek sistem za energetski management? Vsaka zgradba je primerna za ta proces, da pa zmanjšamo energijo.
Vprašanje je mogoče, kakšen sistem za energetski management pa mi upeljemo. Zdaj, neka manjša stavba ne potrebuje zdaj neke hude analitike, pa nega space shuttle sistema, če lahko rečem, je mogoče že dosti neka osnovno spremljanje energije, da se vidi, kam gre naša poraba, medtem ko mogoče večje zgradbe, kjer so sistemi kompleksni, kjer je ogromno enih podatkov, pa pač rabimo nek vrhunski sistem, da pač lahko dejansko te podatke nekako zanaliziramo. Hiter lahko pol vidimo, a se nam sistem splača ali ne, pogledamo, kakšna je naša letna poraba energije, pogledamo, kakšna je investicija v sistem, nekako predpostavimo, kako lahko, koliko lahko privrčujemo, ampak v poprečju 5-10% vsaka stavba ima potencijala za izboljšavo že z manjšimi korekcijami. Sprav, lotimo se potem tako, da naredimo nek energetski pregled celotne stavbe lahko, sprav, da določimo tiste glavne porabnike energije v zgradbi, tiste kritične porabnike in to nam je potem dobra osnova naprej, da upeljemo cel proces. Ko enkrat mi poznamo te kritične porabnike, kam nam gre energija, se odločimo, kje bomo namestili merilna mesta, se pravi, kam bomo mi dali naše merilnike. To je spet ena dilema, koliko je tistih, naprimer, merilnikov, kakšno je tisto število, da bo optimalno. Zdaj, če mi namestimo merilnik na vsako svetilko pa na vsak radiator, to pomeni, da bo strošek investicije ogromen. Če namestimo samo na dovod, naprimer v zgradbo, nam tudi nič ne pove, kam gre dejansko pol sama energija v zgradbi. Vidimo samo, koliko je bilo porabljene. Tako da najdeti moramo tiste ključne glavne uporabnike ali pa določene sisteme, mogoče samo del objekta, samo razsvetljava v določenem delu objekta in se potem tam mer pa pol lahko spremlja. Se pravi, tako kot sem rekel, mi imamo neke merilnike, prek katerih lahko dobimo te meritve, jih uvažamo v neko podatkovno bazo. Potem imamo še druge možnosti vnosa, lahko prek ročnega vnosa, naprimer, če so še vedno kakšni sistemi ročni merilniki, prek katerih očitavamo pa ročno vnesemo podatke. Lahko imamo sistem avtomatski iz e-računov, se pravi, da ko e-račun pošljemo na določen e-mail naslov, sam že razbere podatke, kakšna je bila poraba energije in kakšen je bil strošek te porabe energije, tako da tudi lahko nekako vodimo evidenco, a se naše meritve ujemajo s tem, kar so nam dejansko obračunali. Potem so možni še vozi prek različnih drugih podatkovnih tabel ali pa iz kakšne druge podatkovne baze. Tako nekako pol zgleda prikaz samega programa, kaj dobimo, se pravi, vidimo neke grafične prikaze, kjer lahko vidimo se pravi porabo energije po določenih, naprimer po različnih objektih ali pa po različnih sistemih ali pa tudi strošek, se pravi, kakšne so bile dejansko vrednosti porabljene energije. Naprimer, primer, imamo isti merilnik v treh različnih dneh na isti osi, se pravi, lahko hitro vidimo, kaj se dogaja v različnih dneh, zakaj je bilo mogoče en dan višja poraba, drug dan nižja, pa lahko potem analiziramo. Lahko neke trende rišemo, kako se giblje naša poraba energije. Običajno upeljujemo noter kakšne te ključne kazalnike, KPI-je se reče, da spremljamo dejansko učinkovitost. Naprimer, nam poraba energije ne pove nič, če ne vemo, kakšna je bila pa tisto zimo, naprimer, zunanja temperatura. Zdaj, če je bila ena zimo zelo mrzla, pomeni, da bomo veliko energije porabili, naslednjo zimo pa zelo topla, pa bomo malo porabili, pa bomo rekli, leto smo pa zelo prišparali, pa nismo. Ne? Tako da uvedemo neke kazalnike, ki nam nekako normalizirajo, da pol dobimo tiste podatke, da lahko primerjamo tudi meritve glede na različne zunanje pogoje. Spravo še različni drugi prikazi prek nekih stolpičnih prikazov za hiter pregled. Lahko naprimer spremljamo, kaj se dogaja z energijo, naprimer zeleno, znotraj nekega, se pravi, če dela proizvodna, pa potem, če izmena izven izmene, se pravi rdeča, ko izmena ne deluje, pa zelena, ko izmena deluje, pa lahko po različnih napravah dejansko vidimo, kaj se dogaja tekom obdobji za posamezno napravo, koliko je bilo energije in pa koliko je bila potem skupna energija porabljena. Se pravi, mi smo zdaj te podatke zbrali, smo jih vizualizirali, pogledali in naslednja stvar je, da pač mi se odločimo, kaj bomo zoptimirali, se pravi, kjeri so ključni porabniki, na čem bomo delali. Zdaj, včasih je problem, da
na samem objektu nimamo nobenega, ki bi bil sposoben te podatke obdelati. Določenih ima, določenih nimamo. Lahko se dobi zunanje, ki dela energetske preglede, energetske svetovalce, ki pogledajo te podatke in na podlagi tega dajo neke, predlagajo neke ukrepe in tudi neko oceno investicije, kako bi bil posamezen ukrep. Seveda lahko to so različno, lahko je finančno gledano, lahko je, koliko časa nam bo vzeli, da bomo določeno stvar izvedli ali pa koliko ljudi bomo rabili. Tako da na podlagi tega se pol odločimo, kaj bomo naredili, pa nekak časov, nek plan za naprej, za naslednja leta, ker vsi vemo, da vsega naenkrat ne moremo narediti. In potem začnemo delati s prvim ukrepom, naredimo in ključno potem je, da tudi ko mi optimiramo zmanjšo porabo energije, merimo in spremljamo rezultate, kaj smo naredili, pa na podlagi tega mogoče se odločimo, kaj bomo še naprej naredili oziroma spremenimo ta načrt. In vrste ukrepov, ki pa imamo, so pa lahko od nizkih investicij, se pravi to je, da že samo pogledamo v samo delovanje sistema, pa lahko hitro zoptimiramo, mogoče so velikrat se naredi, da pred letom ni nekdo, zato ker je zaradi potreb nastavil sistem naročno in je potem celo leto delovalo naročno, pa ni noben poprav nazaj na avtomatsko in pomeni, da že lahko sistem napolno deloval brez, da bi bilo potreba mogoče samo iz tistega ročnega režima v avtomatski režim, pa dejansko to ne zahteva nobene investicije. Potem so neke srednje investicije, če so kakšne naprave, vidimo, da se čudno obnašajo, da je neka visoka poraba energije, lahko nek servis naredimo, pregled, se mogoče kakšen del zamena, pa se zboljša porabo energije. Pa so pa še tiste večje investicije, ko pa gremo lahko naprimer v energetsko sanacijo neke toplotne postaje, kotlovnice, kakšnih naprav. Se pravi, primer mogoče, kaj lahko ugotovimo s takim sistemom, če pogledamo, kaj se dogaja po noči z energijo, lahko zasledimo, da ob 3 ponoči začnemo ogrevati stavbo. Pa se pa lahko vprašamo, a je smiselno, da ob 3 ponoči začnemo ogrevati stavbo, če pride na primer prvi uporabnik, ki pride ob 8, a mogoče lahko začnemo ob 6, pa bo v istem primeru ta primerna temperatura ob 8 za tiste zaposlene. Ali pa hitro vidimo, kaj se dogaja z neko porabo energije, zakaj pride do nekega visoka odstopanja porabe energije, pa gremo potem spremljati za nazaj zgodovino, kaj se je dogajalo po dnevih, kje bi bil mogoče lahko tisto vzrok, zakaj je prišlo do tega povišanja energije. Primer sistema, ki ne deluje po urniku, se pravi, da deluje naprimer kakšno prezračevanje v stavbah, deluje 24/7 na polni obremenitvi, medtem ko po 5 uri, naprimer, tako kot v teh šolskih objektih, po 5 uri grejo vsi domov, objekt prazen, tako da mogoče ponoči se lahko zmanjša delovanje teh sistemov dejansko na minimum za neko minimalno prezračevanje. Enako gledano z napravami. Mogoče se na prvi pogled zdi, da naprava deluje enako, poraba energije enaka, pa potem s takimi grafi vidimo, da v daljšem časovnem obdobju počas ta poraba električne energije ali pa neke energije leze navzgor, pa mogoče je to indikator, da pa mi lahko naročimo nek servisni pregled te naprave, pa da oni pregledajo, zakaj je prišlo do povišene energije, oziroma verjetno lahko tudi potem že malo sklepamo, da se nekaj dogaja z našo napravo. Tako, kot sem rekel, pomembno je, da mi uvedemo proces, da začnemo z ukrepi, z aktivnostmi in pol na podlagi tega, da to konstantno delamo, spremljamo in postopoma zmanjšujemo energijo, da ne prijemo do tega običajnega cikla z nekim, lahko bi rekel, kampanskim pristopom. Se pravi, kakšne prednosti imamo, najbolj seveda očitno prihranki na energiji na stroških, posledično zmanjšanje emisij CO2, pa seveda skrb za okolje. Imamo pregled nad tem, kaj se z našim sistemom dogaja in posledično zaradi tega je tudi lahko življenjska doba teh sistemov daljša. Zagotovimo boljše počutje uporabnikov v zgradbi, s tem, ko smo ekološko ozaveščeni, lahko izboljšamo tudi naš brand name. Pa na koncu tudi prek teh prikazov, lahko, prek teh poročil lahko nekako ozaveščamo na skupnih prostorih, kaj se dogaja s porabo energije v zgradbi. Veliko krat se uporabniki sploh ne zavedajo, kakšne so te porabe energije. Za en večji objekt takoj lahko tudi nekje 400 tisoč, 500 tisoč evrov na leto porabe energije, pa se tega sploh ne zavedajo.
In glavni problemi običajno pri vzpostavitvi tega sistema pa so, da vodstvo ne podpira tega. Oziroma rečejo, ja, fino bi bilo, bomo se lotili tega, ampak če ni nekdo zadi, ki bi to dejansko stal za tem, uspremljal, podprl, tudi finančno, dejansko ne bo nobenih rezultatov. Pogosto se zgodi, da ni ustreznega kadra. Če ni ustreznega kadra, so lahko zunanji svetovalci, ki nam pregledajo, pomagajo pri doseganju ukrepov. Pa velikokrat je mišljenje, da če nek sistem deluje, če ni ukvar, če ni potrebnega servisa, da dela super, da dela optimalno, kar niti približno ni res. Tako kot smo videli prej, lahko deluje 24/7 na polni obremenitvi, sicer ni nikoli nobene napake, ampak dejansko pa ne deluje optimalno. Mogoče za konec to, tudi če mi vzpostavimo ta sistem, se pravi energetski informacijski sistem, da spremljamo, da lahko vidimo, kaj se dogaja z energijo, če mi ne naredimo nekih aktivnosti, nekih ukrepov, se pravi, se ne bo nič naredil. Nam ta sistem praktično ne pomaga nič. Tako da, toliko z moje strani. Jaz upam, da sem bil dosti kratek. Hvala lepa.